Čau, sem velika ljubiteljica kave in vsako jutro se začne prav s pitjem kave. Zato bom danes probala tri različne okuse. Zelena kava prihaja iz Brazilije, oranžna iz Kolumbije in rjava iz Etiopije. Pravijo, da so okusi zelo različni, zato bom preverila. Zdaj pa grem kuhat. Voda se že kuha in začela bom z brazilsko kavo. Zelo dobro diši. Prva skodelica kave je že skuhana, zdaj pa bom poskusila Kolumbijo. In vonj je drugačen. Evo, tudi druga kava je že pripravljena. Kolumbijska. Voda že tretjič vre danes in ne bo zadnjič. Zdaj pa še zadnja iz Etiopije. Te tri kave so tako imenovane single origin kave. Vsaka torej izvira iz svoje regije. Gre za kave, ki ohranijo lastnosti okusa in arome, po katerih je znano območje, iz katerega prihajajo. Kolumbija, Etiopija in Brazilija pa so znane kot dežele z dolgo tradicijo pridelave kave. Najprej bom probala zeleno kavo in to je bila tista iz Brazilije. Iz Kolumbije. Tudi biškoti so dobri. In še zadnjo, iz Etiopije. Zelo dišijo te kave. Moram reči, da so mi v resnici vse kave zelo všeč. In bi težko izbrala samo eno. Ampak zame je zmagovalna kava iz Kolumbije. V roza šalici. Mislim, da je bil okus najbolj izrazit. Zelo mehek. In tudi kuhinja je zelo dišala, ko sem jo kuhala, tako da je ta res od vseh meni osebno najboljša. Te kave so me tako zbudile, da grem zdaj napisati 5 člankov za Glitter. Ciao.